Dobar dan in dobrodošli na moj kanal. V našem epizodi Botcrafta bomo najprej šli pogledat profite v GTC trgovinah, potem bomo v kleti GTC zgradili kazino in čist na konc bomo še pokazali, kako smo dva Botcraftčana presenetili za njun rojsten dan, oziroma kaj smo jima pripravili. Če vam bo video všeč, ne pozabljati stisniti lajka, če ste opazili, je danes 11.11. To je 11. epizoda Botcrafta. Upam, da bo bila dolga 11 minut pa 11 sekund, sem ful potrudil, objavljena bo bila ob 11 pa 10 minutah, je to ful bliz 11 minut. In bi bilo ful cool, če bi prišli do 111 lajkov v 11 urah, 11 minutah in 11 sekundah. Mislim, da bi bilo to eno ful srečno oziroma smešno naključje. Če ste novi, se ne pozabite naročiti in uživite v videu. Ok, zdaj smo mi pred Global Worksom, ker sem slišal, da je nekdo nekaj kupoval v trgovinah, tako da gremo kar lepo pogledat. Pa začnimo v Terracotta Shopu. Ker ja, kaj tukaj piše na znaku? Lepo zdrav, Markel. A je busy kupoval? Ja, verjetno je busy. 31 diamantov! Ok. Bomo to klepo, sli bomo pa pobrali. Če že bomo pobrali profite sami svoje trgovine, grem pa sam pogledat okolo, če ješ kaj. O, okej. Okej, da ni zdaj... Bizi je po mojem pokupil pol trgovine. Ja, tukaj je vse pokupil. Grem pogledat do Netherite. Ja, tukaj je dobro, tukaj je sam eno kupil. O, Iron Shop, verjetno. Ja, vas pokupljen, okej. No, bomo mi tole restockali. Torej, imamo tukaj nekaj irona, pogam šel pa še iskat za restockanje. Ker ga itak en bendru krene rap. Tako da ja. Bomo to dali kar v tale čest tukaj. Pa pol stacka si mislim, da prodajajo, ja. Tako le, če bo kdo rabil, bomo pa pol še na final. In to zaenkrat takole damo, pa spravimo. Ok, spravo tukaj je, koliko je to? 40 diamantov. 40, pa tukaj še 12 je 52, 53, 54, 55, 56 diamantov v tej trgovini. Ok, spet lepo Markel. Ok, verjetno tudi v Gold Shopu isto. Ja, pokupljeno. Ok. Tri shop. Pa je vse pokupil. Okej. Gremo še gor pogledat, če gor kaj kupe. Pa začnemo kar v Trident shopu. Ne, Trident shop ni pokupljen. Bomo začeli ta za stone Trident. Okej, tukaj bo kupljen koliko je to? 11 diamantov. Okej. Bom pa to odnesel v skupen sef, kaj ga imamo. Sef. Ja. Tukaj so še vsi emeraldi. Dobro. Takole. Okej. Aha. In pa sva za v glowing shop. Ja, okej. To je pa veliko profitov. Jaz, po mojem, od vseh trgovin prej nisem dobil 31 diamantov, kar sem jih dobil v eni trgovini. Tako da, to je napredek. Se gremo pa mi pogledat, kje bomo mi to zgradili. In sicer jaz imam že en plan za to. Tako da lahko se kar pogledamo, kaj bomo naredili. Tukaj le bomo šli. To vse kar vidite naravnost. Ja, to bilo skupansko tako štir kocke nižji. Tukaj bilo verjetno kakšno črno steklo, verjetno tinted glass. Po tleh pa red glaze terracotta. V sredini pa black glazed terracotta, se mi zdi, da bo fajn zgledal. Verjetno timelapse bo bil, gradnje. In danes bomo zgradili. Pa drugič bomo pa še kakšen napravili dva, kakor so roulette table, kakšen tale kolo sreče, kakšni gambling mašini pa to, pa verjetno še kakšne tako pač, samo da zgleda, kakor da so karte pa nekaj tazga. Tukaj spredje bomo pa naredili en tak fajn napis, verjetno pa tukaj tudi še kakšenega. Tukaj bi pa tako pač vhod, tako dol. Ja, mislim, da bo zgledal fajn. Živite timelapse.
I'm walking around in the circle of life, doing the things I know, walking the same ways a hundred of times with the same soul. But do you ever try to puff on the right side, put it up in your mind? But do you ever try to puff on the left side, put it up in your mind? Evo, kot ste videli, kazino zdaj izgrajen, takole zgleda. Spredi sem še malo spucil in zdaj bomo dal še tele banerje, klale na steklo spredi. Zato, da se bo lahko videlo vse pač. Pač, da se bo lahko videlo, nekaj prijete, da lahko vidite tele znake, kazino. Dobar, napisane po ameriško, pa pustimo, ime od kazino je bil pa Global Casino. Zdaj pa, ja, kako bomo mi gor prišli, bomo kar tinted glas uporabljali gas. Pa bomo na temle staklo dal sprav. C. Ok, pa pogledamo, kako zdaj to zgleda. No. Mogoče bomo to še kakšen večji napis dal. Ampak kar se kazinoja tiče je zgrajen. Tele igre. Pa stene bomo pa dokončali verjetno ali na kakšen streamu, če bo bil čas, ali pa pol v naslednji epizodi. Zdaj pa ni še konc epizode. Bomo šli še mi do dveh botkrevčanov. In sicer v zadnjem času sem imela dva botkrevčana rojsten dan in to sta Jerry pa Denko. Za Jerryja sva s Vozom naredila torte, vam bom pokazal, kaj sva naredila. Za Denko ta bomo pa danes mu pustila eno darilo. Upam, da bo bolj všeč, kakor zadnjo. In ja, gremo zdaj kar do Denkove hiške. Tole, zdaj smo pri Jerryju in tole sem mu jaz pa svoj se naredila za rojsten dan. Napisala sem mu vse najboljše Jerry za 18. rojsten dan, svoj in tamli in dala sem mu 18 tort. Ne, ni bilo 18 tort. Malo več tort v obliki 18-ke in modre sveče gor. Ker je modra njegova najljubša barva. Zdaj gremo pa nekaj podobnega Denko to še narast. Že, stari moj. Imaš že rumene? Imam rumene. Okej, dobro to. Dava zdaj torto tukaj. Bomo pa jaz še znake. Najboljše za 19. rojstni dan. Modrost. Tamljen sos. Okej, to zgleda lepo, pa pustimo bomo še en chest. Chest not bomo dal eno manjše presenečenje. Upam, da bi bil tega malo bolj vesel. In mu bomo dal noc, se pravi 19 stekov jajc, prav to je 9. Tole tukaj je še malo. In to mislim, da je 19 stekov jajc. In damo kle gor. Darilo. XD. Evo. Takole, upam, da mu bo bilo to všeč. Reakcijo bote spet videli na njegovi epizodi, ali... Ja, upam, da ne bo kakšnega videa za to.
Ja, često užival v 11. epizodi, na 11. 11. Ker upam, da bo je trajala 11 minut pa 11 sekund, sem ful potrudil, da bo bilo tako. Kot sem že rekel na začetku, pridemo do 111 lajkov v 11. urah, 11 minutah, nek tazga. Če se novič ne pozabil naročiti, pa se vidimo v naslednjem videu. Adios! Me dating on the floor for you.